Danes moram trenirati. Ne bom zaklenil kolesa, ker je še jutro in zjutraj zlikovci spijo. Da se razumemo, nisem zaklenil kolesa zato, ker sem pozabil ključ, drugač bi ga zaklenil. Nekaj časa sem imel to vero v ljudi, ampak potem so mi ukradili tako ene 4 kolesa, med njimi tudi kontracikl, ki pa je by the way edino kolo, ki sem ga kadarkoli dobil nazaj, zato ker ga noben drug ni znal voziti. Ok, danes snemamo Male sive celice, popoldne. In na oddajo pride en... ne bom vam preveč povedal, skratka. Rad bi izvedel eno žonglersko točko na snemanju, med snemanjem v oddaji. Zakaj? Zato, ker rad žongliram. Žongliranje je res carsko. Poleg tega pa je ful koristno. Neke študije so, ki pravijo, da ne bi žongliranje povečevalo možgansko sivino in možgansko belino. Dobro, v bistvu se vsaka stvar, ki se jo naučimo na novo, to povečuje. Ampak ej, žongliranje tudi. In pazite to, nekateri ljudje žongliranje uporabljajo, samo malo, tudi za meditacijo ali pa sproščanje. Poleg tega je pa pač zabavno. Še eno malenkost potrebujem za svojo točko. Dobar dan, a lahko dobimo en klobuk za dvorne nočke? Yes, hvala. Zdaj smo tik pred snemanjem oddaje Malih sivih celic. Živjo, vi lepo pozdravljeni. Gledate Male sive celice. Živjo, pozdravljeni. Dobar dan. Bodo vam za tebe za podpisati. Kam ti jo dam? Lahko kar v garderobo. Kje pa sem? Tele je pa rad. Dobar dan. Dobar dan. A, super, stoji, da. Živjo. Kar, zdaj se pa svoj prosim. Tako, na kaj nam bo bagaž pa danes pokazal? Igra hurdi-gurdi. Iza čega? To je ono srednjeveško glasbilo. Zgleda ful zanimivo, sliši se pa isto tako. Slišali boste srednjeveško glasbilo. Kaj pri tem glasbilu ustvarja zvok? Se pravi, eno vprašanje je povezano s srednjim vekom in to vprašanje bom izkoristil. Odgovor na to vprašanje nam bo razkril Gašper Kvartič, ljubiteljski glasbenik. Nikoli, kadar nastopaš žonglersko točko, ne pokažeš svojega najtežjega materiala, ampak vzameš tisto, v kar si suveren. Torej, če prav razumem, je pravilni odgovor struna, torej D. Ok, manjši tehnični zaplet pri celicah pomeni, da lahko žongliramo še z vsemi ostalimi rekviziti. Danes sta z nami v studiju ekipa iz osnovne šole Zreče in ekipa iz osnovne šole Rudolfa Maistra Šentilj. Smo tik pred koncem in en tehnični škrat nam je zagodil, zato se zdaj lahko igramo tudi z drugimi kamerami. V takih situacijah lahko pokažeš tudi svoj najtežji material.
Pazite to, zdaj snemamo naslednjo oddajo, ne? Ker vsak dan posnamemo dve oddaji in tukaj sem slučajno vprašal, če kdo v publiki zna žonglerat in en fant, Frančišek, obvlada. Grem zdaj noter, pa nej Frančišek z žonglerskim solo zaključi ta video. Žongliranje je zakon.